Pozdravljeni, sem Klavdija Mlinar in se javljam iz Tuš Planete v Kopru, največje zabavno nakupovalno središče v mestu oziroma kar na obali. V središču vas čaka okrog 50 trgovin in 6 kinodvoran, kjer si boste lahko ogledali različne filme. Danes odpiramo največji in najlepši planet Tuš v skupini Tuševih planetov. To je že peti v vrsti, ponuja pestro ponudbo zabave in trgovske dejavnosti. Na enem mestu je zbrano vse, kar ljudje potrebuje. In gradimo na konceptu družinske zabave, se pravi, da se od malih malčkov do starejših ljudi vsi v našem centru dobro počutijo in lahko najdejo nekaj zase, tako za kupiti, kot nekako za preživeti svoj prosti čas. Pričakujete veliko obiskovalcev, med njimi tudi sosednje Italije in Hrvaške? Vsekakor mi pričakujemo obiskovalce tako z Italije kot sosednje Hrvaške. Na srečo so že pred uradno otvoritvijo začeli prihajati, tako da računamo na velik obisk obeh sosednjih. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, cenjeni gostje, prisrčen pozdrav! V Kopru vas danes poleg naju z veseljem pozdravlja tudi Tuš. Vedno boljši je slogan, ki resnično pristoji zeleno-rumeni zgodbi. Pošli med nami gospod Boris Popovič. Hvala za besedo. Spoštovani gostje, gospod Mitja Terče, direktor podjetja Nepremičnine Tuš iz Celja, spoštovani lastnik in predstavniki številnih trgovin in lokalov, drage občanke in občani, obiskovalci in drugi gostje. Dovolite mi, da vas najprej prav lepo pozdravim v imenu mestne občine Koper in seveda v svojem imenu. Počaščen sem, da lahko danes kot župan mestne občine Koper spregovorim ob odprtju zadnje v nizu številnih pomembnih pridobitev, ki smo jim bili v zadnjem obdobju priča v naši občini. Kot sem že večkrat dejal, ni dovolj, da razvijemo občino v imenu nekih abstraktnih zanamcev. V mestni občini Koper nam gre za to, da bi lepše in predvsem boljše živeli že tukaj in zdaj. In današnje odprtje tega kompleksa je le še eden od mnogih pomembnih korakov na poti tega našega skupnega cilja. Spoštovani, ako je za našo občino in za sleherno pridobitev v njej že v navadi, nobena, pa naj bo še tako pozitivna, ne mine brez polemik in kritik. Seveda so slednje daleč od konstruktivnosti, ampak so zgolj in samo z namenom izničiti ali pa vsaj zmanjšati pomembnost nekega dogodka oziroma pridobitve. Torej, skrajni čas je za ta trenutek, zgodovinski, ki ga vsi čakamo, otvoritev planeta v planetu Koper. Prosim za prerez traku, gospod Terče in gospod Popovič, pridita tamle na blazinici so škarje. Fotografi usmirite objektive.